Galerija mesta Ptuj gosti novo razstavo, tokrat mlajše generacije že uveljavljenih likovnih umetnikov. Razstava Risomanija, risarji in risarke mlajše generacije v galeriji mesta Ptuj je nastala v sodelovanju z mestno galerijo Nova Gorica v okviru projekta Refleksije sodobne umetnosti. Gre za skupinsko razstavo slovenskih sodobnih umetnikov mlajše in srednje generacije. Zdaj seveda rdeča nit te razstave je risba kot taka, ki nastopa v različnih oblikah, tako kot klasična risba, kot video, kot inštalacije, kot objekti, kot nekaj, kar v bistvu nosi risbo kot nek element, ki je običajno v umetnosti podrejen neki pripravi recimo večjega umetniškega dela. Tokrat pa so risbe samostojno predstavljene kot zaključena likovna dela, tematike in tehnike pa so različne. Sega v različna področja, to sprej na eni strani ima neko figuraliko, neke abstraktne kompozicije, narava, drevesa, listi, ne vem, vse tisto, kar bistvo nas obdaja. Risba sama ima po Fišerjevi besedah zelo močno vlogo pri razvoju človeka in človeštva. Risba je v bistvu nek način osnova človekovega bivanja, bi lahko rekli. Saj risba človeka spremlja od tistega trenutka, ko se je začel zavedati samega seba, je to vstopilo v njegovo življenje in je potem bistvo to risbo razvijal. Kot vemo, iz risbe se je razvila tudi pisava, vse tisto, kar danes poznamo pod pisavo, ne, različne tipografije, ki so šle v nedogled in v različne variacije. Tako da v bistvu je risba res nek element, ki skozi zgodovino kaže človeku razvoj. Ne, kako je to risbo potem implementiral v jezik, kot je pisava, na drugi strani v neko likovnost, ki je v začetku bila seveda bolj enostavno, kasneje pa to postane zelo sofisticirano. Razstava Risomanija bo v galeriji mesta Ptuj na ogled do 10. novembra.